Hvala gospodi rektorici, hvala seveda gospodu Peterletu, da je z nami. Ja, rekli so, da si morala razdeliti mikrofona. A se naj sliši? Če se sliši, potem pa ne radi. Jaz sem zdaj tudi potegnil nekaj takih opisov, kaj vse je bil gospod Lojze Peterle, ki je sicer doštudiral zgodovino in geografijo na filozofski fakulteti, potem pa še ekonomijo, če imam počeštata. Poleg vseh teh funkcij, ki jih je imel številnih, pomembnih, se je seveda v našo zgodovinsko zavest opisal kot prvi predsednik slovenske vlade. Nekateri so se znali pošaliti, češ tako majhni narod smo, pa imamo kar 3 prve vlade. Leta 18, leta 45 in leta 90. Ampak Peterletova vlada je bila res prva vlada. Bila je prva vlada, ki je bila sestavljena tako, da je dobila mandat, oziroma da je njen predsednik dobil mandat na demokratičnih volitvah, ki so bile svobodne in tajne, pravzaprav prve tovrstne. Drugi dve vladi nista dobili mandata na ta demokratični način. Meni je ostal za zmerom v očeh prizoren, ko je takratni novi predsednik prve slovenske vlade prvič prišel v svoj kabinet in je snel fotografijo, ki je bila tam obešena na steni. Zdelo se mi je to... Bom pojasnil. Ja, prosim, ja. Torej, lepa hvala za povabilo. Najprej, imel sem napačno predstavo, da bom jaz danes eden od gostov tukaj. Zgodilo se pa danes nekaj stvari, poleg zadev z vnuki, sem bil priča ene nepotrebne nesreče, bi rekel. Ne bom razlagal podrobnosti, ampak kadar vidim človeka na tleh brez zavesti, sem zmeraj malo pretresen, kar sem to prvič videl. In danes se je pol dnevni red nekako drugače zasukal in se vam opravičujem za zamudo. Ni v moji navadi, da bi gostitelja takole v stisko spravil, ampak pri tako naslovljenem pogovoru se težave začnejo zelo malo. Ena je že ta, katera je prva slovenska vlada, smo videli prejšnji teden zaplete na to temo. Vmes je bila še ena, ki ni bila prva, ampak 3. maja se je formalno takrat ustanovila tudi iz Narodnega odbora. Se je zgodila neka vlada, ki so je rekli Basajeva, ampak jasno je, da tako rekoč niti začela delati, je bila pa ustanovljena. In sem vam hvaležen, da ste uporabili, bi rekel, nek bistven kriterij za določanje prvenstva, če tako rečem. Samo ta vlada je bila res, se pravi, recimo Demosova, je bila postavljena na podlagi demokratičnih volitev, pri katerih imamo, torej že tukaj imamo različna mnenja, ali so bile res demokratične, res poštene, ker v teh 3 zborih, družbeno-politični zbor, zbor občin in zbor združenega dela, torej so bila pravila različna. Po zahodno, bi rekel, po pravilih demokracije se tako rekoč volil samo družbeno-politični zbor, kjer so bili, je bilo za vsakega kandidata jasno, kateri stranki pripada. V zboru občin so bili skupni kandidati Demosa
v zboru Združenega dela pa ni smelo biti, ni bila jasna oziroma znana, oziroma ni smelo biti zapisano, kateri stranki kandidat pripada in v tem zboru tudi Demos ni dobil večine, je pa imel vse skupaj, se pravi, v celem zboru je imel pač minimalno večino dobiti 55%. Kaj pa simbolični pomen tega dejanja, te fotografije? A jaz tako ne leze, da so fotografije. Torej, ta fotografija ni bila v mojem kabinetu, bila je v sejni dvorani na Gregorčičevi cesti, ker sem nekoč ekonomijo poslušal. In jaz sem prosil generalnega sekretarja Čerina naj to sliko odstrani, ker ne simbolizira tega, kar delamo mi, oziroma to, kar smo mi. Pa se je nekako zgodilo, da se to ni zgodilo. In ko sem jaz naslednjič Tita še videl nad sabo, če tako rečem, ker je bila slika za mojim sedež, sem preprosto vstal, stopil na tisti stol, ga snel in odnesel ven. Televizija je to zamudila, tako da me je snemala samo še zadnje korake, ko sem odhajal, in so me prosili, da ga še enkrat obesil, pa še enkrat odnesel. Se rekel, ga ni več, je zašel, tako da nismo te vanje ponavljali in tisto bi bil že šel, bi rekel. Ono je bilo pa pač eno dejanje, ki mislim, da je bilo nujno. In tukaj, rekel, že dve se zadrega začne, če tako rečem. Glejte, kadar umira ena država, kadar se zamenja družbeno-politični sistem, tam pridemo v težave, ki ste jih vi omenili že v naslovu tega večera, in te težave pri nas še trajajo. Tisti čas se ni še čisto poslovil, ta nov še ni v celoti prišel tako, kot smo si nekako želeli. In mi živimo zdaj v neki simbolni in vrednostni in še kakšni mešanici na številnih področjih, tudi na področju ekonomije. Jaz pravim, da imamo mešanico socialno-tržne ekonomije, za katero smo se zavezali s podpisom pristopne pogodbe k Evropski zvezi, pa imamo še veliko dogovorne ekonomije. Pa imamo pa taka dejstva, da pri nas, če naši ljudje vodijo radensko, teče voda v izgubo, če imajo Čehi, nosi pa dobiček. Pa je to ljudem potem težko razumeti. Ustavljajo ljudje na cesti, kot kaj veliko pešhodem v Ljubljani popravijo. Kako ste pa to dopustili? Sveda, jaz nisem imel nič pri tem, ljudje so ravnali, kakor so ravnali, ne samo v tem primeru. Tako da tisto je pa zanimivo, nekateri se mogoče še spomnite dr. Andreja Cakudra, ki je bil minister za kulturo, ki jih je veliko slišal, ko je citiral enega od najbolj znanih evropskih stavkov Ora et Labora, kad so bile celo v Demosu hude debate na to temo, ampak on je nekje zapisal, da je bila ta odstranitev slike Titove, da je bilo to moje največje dejanje. Citiram. To bi bilo zanimivo, če bi ustregli tej smedevalni ekipi, pa bi res še enkrat vesli kasneli. To bi pa res bilo, zgodovina se ponavlja kot farsa. Ja, ampak me pa zdaj na socialnih omrežjih, kadar se oglasim, se veste, kako to deluje, ni važno, kaj poveš, druge zgodbe pridejo na plano in mislim, da so me tudi ta teden še sprašvali, kdaj bom sliko vrnil. Tudi to govori za to, o čemer sem govoril prej. Ta čas se ni še čisto slovo in tudi, če se spomnim, ljudi, ki so še v Avstriji živeli, za njih je bilo najboljše v Avstriji. Za naslednjo generacijo je bilo najboljše v stari Jugoslaviji. Za eno naprej je bilo najboljše v Titovi Jugoslaviji. Za te, ki se pa zdaj rojejo, so pa zdaj nastali. No, pa ne drži čist letje, so se rodili v samostojni Sloveniji, pa nosijo Titove majce. Vsi težko razlagam.
zakaj bi bil nekemu mladeniču ali mladenki Tito nek Che Guevara. Ja, kolega Mika Velikonja je napisal knjigo Titostalgija, kjer obravnava ravno ta problem odnosa do Josipa Broza Tita. On razlaga, da ne gre za nostalgijo po tistih časih, ampak za izražanje nezadovoljstva v sedanjem času. Najbrž tudi te mladeniči, mladenke, ne vem, kaj so, ki izražajo na ta način neko svojo simpatijo do Josipa Broza, da izražajo pravzaprav nezadovoljstvo v sedanjem situacije. Ja, dajte, ima se kakšen razlog, da se izraža nezadovoljstvo tudi nad sedanjo situacijo. Problem je, kadar pride do generaliziranja, do posploševanja, predvsem pa do ignoriranja dejstev. Lejte, verjetno ste videli tisto Mačkovo izjavo, ki je televizija posnela, ko je rekel, če bi ljudem povedali, kaj smo videli v Sovjetski zvezi, ne bi šel noben z nami. In so tudi pač o tem tiho, kar so tam videli, vključno s Titotom, ki je poskrbel, da se je teren očistil že prej, če rečem, po domače tako. In eni še danes ne verjamejo, da je bil Goli otok, marsičesa se ne verjame, ker se to pripiše propagandi tako imane desnice in tako naprej. Z tega vidika sem bil vesel izjave, s katero ne ena in druga strani so zelo zadovoljni izjave Sazuja na temo sprave, kjer se mi zdi več prijetno kot to, kako se kaj kvalificira v zgodovinskem smislu, oziroma v zgodovinarskem, se mi zdi bolj pomembno, da tam piše, da je treba stvari delati z resnico in etiko. Jaz sem tudi predsednik Sazuja, dr. Štiho, rekel, če boste delali naprej na podlagi teh kriterijev, resnicoljubnost in etičnost, potem bomo še kam prišli. Danes sem ravno videl, oziroma sem moral malo počakati, da še alžirski predsednik mimo, če tako rečem, oziroma se je poklonil spomeniku žrtvam vseh vojn. Sem prvič videl, da je tam ceremonija državna ob visokem obisku in jaz sem pač spremljal razvoj dogodkov, ki je pripeljal do tega, da imamo tam neke, eni pravijo kamne, eni pravijo stene, na katerih nič ne piše in spode, če dol pogledaš, najdeš en Župrančičev vers, domovina je ena. Ko sem jaz pred 3 leti, novinarka Le Figaroja me je prosila, če ji povem nekaj v Sloveniji. In sem rekel, imate, v Slovenu so se dobila na kavi, sem rekel, imate 20 minut časa, je rekel, seveda. Sem rekel, pa je vam midva na 3 kraje, zdaj v Ljubljani, niso daleč. Sem šla najprej pred ta spomenik vsem žrtvam, vse vojn. In rekla, kaj pa je to? Ker ponavad ti nekako praviloma ugotoviš, zakaj gre, oziroma se ve pri spomeniku. In se rekel, vi ste si odgovorili že z vašimi vprašanji. Mene tujci, če grem s tujcem mimo, me vsak vpraša, kaj je to. Jaz vem, da je zadrega v tem, da piše tam, tam sem se s poslancem Gregorčičem o tem pogovarjal. Mi se klanjamo žrtvam vseh vojn, zato, ker na tistem spomeniku ne sme pisati, se spomnim debat v parlamentu, da gre tudi za žrtve komunistične revolucije. In tle smo že pri tem vprašanju razlikovanja med vojno in med revolucijo. In pri nas
mi manjka intelektualnega poštenja pri tem razlikovanju. Sem bil pa pozoren na številke, ki jih je dal zgodovinar Dežman, znan tej hiši, če tako rečem, ali pa drug zgodovinar Jože Možina. Iz tistih številk iz bilance druge svetovne vojne in revolucije, če jaz prav berem, izhaja, da je več žrtev padlo od bratove kot okupatorjeve roke in več žrtev kot med vojno. To so pač nesrečna dejstva naše nacije, ki povzročajo nekaterim še vedno bolečino in dokler pač se ne bomo spravno soočili z resnico, oziroma je sprejeli tudi ne bo sprave, pa je spravno, da tudi ne prave svobode. Resnica je nujna za svobodo, za spravo in za pravičnost. Tako da jaz moram povedati, to verjetno vam ni znano, da sem bil v Demosu zadolžen za osnutek programa na temo sprave. In jaz sem upal, da bomo šli pri nas v tej smeri na evropski način. Evropa je obsodila tako po liniji sveta, Evropskega sveta, kot Evropskega parlamenta, vse totalitarizme, tudi komunizem. Pri nas ima komunizem še vedno drugačen status, bi ga eni dajali v rubriko svobode, in zato mi tudi nismo, naš parlament v več poskusih ni posvojil te deklaracije, za katero sem takrat bil zraven, sem glasoval, je večina levega dela Evropskega parlamenta tudi glasovala. Pri nas to ne gre. Jaz sem se o tem tudi s Pahorjem pogovarjal. Je zanimiv. Pahor se ni ideološko ali politično, kaj šele črno-belo opredeljeval glede teh občutljivih zadev, o katerih mislimo različno, ampak je priznal bolečino in je bil kot predsednik države do tega občutljiv in je šel tudi na kraje, na katere drugi predsedniki niso šli. Je šel tudi na Rok, je šel še kam drugam. Tako da on je tukaj nekako dopustil ali pripustil, bi rekel, upoštevanje bolečine. Ni se opredeljeval politično, kot se je humano zadržal, če temu tako rečem. Zdaj vam razlagam zadeve, ker je v teme zelo širota, veliko stvari bi se dali povedati in gotovo pa šla še na trg revolucije. Ja, jaz upam, da bo še marsikam prišla. Predvsem najprej, če ostaneva pri tem spomeniku, če se jaz prav spomnim, je Pahor kot predsednik republike se zavezal, da bo poskrbel za napizem na spomenik. Dva mandata sta potekla, pa tega napisa, kot ugotavljate, še dneva ni. Kako si pa to pojasnil? S tem napisom je podobno, kot je z ilustracijo. Mene masirajo, oziroma kritizirajo, češ, da nisem izvedel ilustracije. Ljudje so mislili, ali pa še enkrat mislili, da sem bil Tito, ki bi to lahko s kakšnim slovenskim Rankovičem naredil. Ampak ilustracijo bi se dalo narediti kot posod drugje samo z zakonom. Ampak mi smo se že pri zakonu o zadrugah, ki je pač načel do neke mere nekdanjo strukturo, ki vemo, kakšna je bila in kako je do drug arondaciji in tako naprej prišlo. Potem je bilo že težje pri zakonu o denacionalizaciji, ki imel eno zelo zanimivo zgodovino, da je v nekem trenutku je prišlo do spremembe zakona, da se je
potem določilo, da mehno ukradeno posest, jaz rečem kar ukradeno, ker boljše besede za to ni, se da nazaj, velike pa ne. Vidite, tako recimo Vidišgrec iz planine, ki je podpiral partizane, ni dobil nazaj tisočev hektarov, ki jih je kasneje uporabljala firma Javor in tako naprej. Gospod Borl, tam negor na Tržičem ali v Tržiču, so njegovi dediči nekaj dobili, ampak mislim, da večina ne, pa je bil tudi podpornik partizanov. Torej, ideološki odnos do imetja je imel prednost pred pravnim, in tudi poznam primer iz Medane, ko so ubili po vojni sina kulaka, ki je bil pri partizanih, ampak je padel kot kulak, padel kot pripadnik sovražnega razreda. To so pač te zadeve. In to je pač je neko dejstvo, ki, da rekel, kliče po drugačnem odnosu. In zdaj imam spet problem, kaj še na to temo povedati, ampak bolj, da me više kaj vprašam. Ja, sem si zapisal tukaj, da med vprašanjem, med drugim tudi, ampak bolj proti koncu vprašanje ilustracije, ker sem, ko sem pripravil vse za ta redajni pogovor, našel eno izjavo, v kateri ste vi obdolženi za zaviranje ilustracije. Ja. Da je to ilustracijo, da je bil naklonjen ni France Bučar, da pa ste poleg Milana Bučara tudi vi tisti, ki je zaviral ilustracijo. Torej, glede, politika zelo rada deli kvalifikacije in nalepke in tako naprej. Jaz bom povedal, kako je bilo tam, kjer se je o tem odločalo, ker gospod predsednik Kučan ni imel tukaj zakonodajne pobude oziroma pravice, če tako rečem, kompetence. Jaz se z njim o tem se ne spomnim, da bi se z njim kaj pogovarjal. Pač pa smo mi obravnavali to vprašanje na predsedstvu Demosa, ki ga je vodil dr. Jože Pučnik. In se natančno spomnim, kakšen je bil njegov odnos. V Demosu so bili tudi ljudje, ki so zahtevali to in rekel, v normalnih okoliščinah, če lahko temu tako rečemo, bi bilo to normalno, ampak pri nas nismo imeli takih okoliščin in Pučnik je rekel, da ni za to, torej ni nič zaviral, ker ničesar še ni bilo na tiru. Preprosto smo se takrat izrazili o zadevi in Pučnik je rekel, lejte, zdaj bomo imeli druga pravila igre, zdaj bodo tudi oni drugačni, je rekel Pučnik. Jaz sem imel to za zelo idealistično pozicijo in sem na nek način vesel tega idealizma, ker v Demosu, čeprav je ravno Kučan v Corriere della Sera, je najavil revanšizem, da zdaj bo pa hodoče, oni pridejo, pa je bilo pred volitvami sveda, torej revanšizma ni bilo, je bila pa najava pravne države, in tudi najava poprave krivic, vrnitev imena in tako naprej. No, potem Bučar ni bil za to. Jaz kot tretji po protokolu, če tako rečem, ker prvi šef države, drugi šef parlamenta, tretji šef vlade, jaz sem bil tudi proti iz večjih razlogov. Poznane so tudi te moje besede, da je bila ena revolucija dovolj in preveč. Čeprav ilustracija ni revolucionaren akt, ampak je praven akt v osnovi. Jaz sem se zavedal, pa ne edini ne bi zdaj sebe izpostavljal,
izpostavljal, da če bomo šli mi zdaj, če bi šli v ilustracijo, bi tvegali notranjo fronto, bi tvegali to, da bi kdo potegnil z Beogradom, ki bi bil itak prepričan, da bo večina Slovenija potegnila z njimi. Ne bom povedal, kdo ni nič rekel, bom ostal pri nas treh in skratka v Demosovem predsedstvu ni bilo večine za to, da bi šli v ilustracijo. To je bila edina zavora. Zdaj vam pa večkrat skočim za 2 leti naprej. Lejte, prej sem omenil že, da niso bile ravno demokratične volitve v zbor Združenega dela. In če bi brali spomine profesorja iz Celjske gimnazije Jožeta Zupančiča, ki je popisal svoje predsedovanje zboru Združenega dela, je tam popisal, kako je prišlo do zavrnitve predloga moje vlade za lastninjenje. Finta je bila v tem, v bistvu je bila poslovniška, da zbor Združenega dela tega ni dal na glasovanje, oziroma se o tem ni odločil, in ker se ni odločil, nismo imeli mi podlage, da ga preglasujemo, ker drugače se je večkrat zgodilo, da so oni glasovali proti, pa smo imeli skupno sejo, pa smo jih preglasovali in smo šli naprej. Torej, v tem primeru pa oni tega niso dali na dnevni red, tukaj je zanimiva vloga Bučarja, vam svetujem to knjigo brati, ker Bučar ga je očitno k temu nagovarjal. Skratka, ta zbor Združenega dela je bila varovalka za blokado, za stvari, ki pač recimo temu po domače starim silom niso ustrezali. In bi jo lahko uporabili že, če bi se mi lotili zakona o vladi. Lejte, sem vodil mali parlament, 27 članov, oziroma članic vlade, zato rečem še članic, ker gospa častna občanka Ljubljane Milena Zupančič prav, da ni bilo žensk v mojem vladi, da je zato vstopila v delovo senčno žensko vlado. Pustimo to, ali to masko vin dovoljeno. Se pa igramo brez potrebe, bi rekel, dejstvo je jasno, da sta bili 2 ženski. Jožica Kuharjeva, rekel, znana komunistka, prej pa dr. Katja Boh. In tudi tukaj bi se dalo, rekel, še kaj zanimivega povedati. Oziroma, dovolite, da kar povem. Gospa Kuharjeva, namreč, ko smo mi prevzeli vlado, je padalo slovensko gospodarstvo z stopnjo -8. Je šlo, na jugu je bila blokada slovenskega blaga. Okrog 400 firm je bilo pred stečajem, visoka inflacija in ocena je bila, da je bilo 1/3 ljudi umetno zaposlenih. In veste, ministrov je zmeraj veliko na razpolago, ampak dobiti enega korajženega, ki bi v to ugriznil, je bila pa težava. Jaz znotraj Demosa nekaj imen se je pojavilo, nisem imel osebe, za katero bi bil prepričan, da bo kos tej nalogi. In sem potem poklical enega meni deloma znanga moža na Sociološkem inštitutu, ki je potem vodil isto ministrstvo in bil tudi direktor Ljubljanske univerze. In jaz namreč rok je se je bližal in sem moral biti ministra za socialo. Sej, ko povejte mi, kdo ve, kaj je to socialna tržna ekonomija. In je v momentu rekel Jožica Buhar. Jaz sem jo poklical in rekla, sem to preštudirala, jaz mislim, da je to tisto, kar moramo narediti. In si jo seveda vzela en dan časa, me je čez dan poklicala in rekla, jaz sem pripravljen na ta izziv sprejeti. Pokopali smo jo lani januarja. Jaz sem se zahvalil v grobu za njeno delo.
ne se čuditi, če bom rekel, da je bila ona najbolj ponosen član moje vlade, članica moje vlade. Pa veste zakaj? To je povedala javno na radiju, tudi v Trstu je povedala, ne? Rekla, zato zaradi zaupanja. Ona je rekla, nisem mogla verjeti, da lahko dva, ideološko je rekla, tako različna človeka, kot je ona, do takrat komunistka, jaz pa krščanski demokrat, o katerih se ni prav lepo govorilo zadnjega pol stoletja takrat, ne? Je rekla, da se lahko tako ujamete, da lahko tako sodelujete. In jaz sem ponosen na tako široko sestavljeno vlado, v kateri sem imel tudi sina Vide Tomšič. Miha Tomšič je žal že pokojni. Z njim sva se najmanj pogovarjala, pa veste zakaj? Ne zato, ker ga ste marovali od mene. Zato, ker so se toliko ujemala v energetski politiki, strategija, ki jo on predstavil, je še danes veljavna. Jaz bi jo danes ponovno podpisal. Ne? Se ni bilo treba z njim pogovarjati, ker smo se razumeli, kaj je treba narediti. Sem jih pa slišal, kaj pa je Peter Leto, zdaj pa še sina vodilne komunistke je vzel not in tako naprej. Miha Tomšič je bil super minister. Ne vem, če imam čas, zdaj jaz malo tole razlagam. Moramo še malo nadeti. Moramo še nadeti. Zakaj bi še povedal, ko sem bil ministra za borce. No, ampak hotel sem da vedlejte, da bi šli mi spreminjati zakon o vladi in bi končali z ministrom za borce. Jaz sem imel v moje stranki, v SKD-ju, dva partizana, Miklavčiča in Blažiča. Tista dva sta se malo treznila nekje, ker sta podvomila v 27. april. Danes je vsem jasno, da se takrat ni v Vidmarjevi vili zgodilo nič, ne. Ta se je 26. zgodila protiperična fronta, tako so vodilne fronte, pa 27. ni bilo, mi smo praznovali neobstoječe dejstvo. No in, gledajte, bolj za me vi kaj vprašate. Ja, malo dediščino, težko dediščino, tako da predlagam, da se poskušava malo vrniti. Dediščino samo po sebi je težko definirati. Zakaj? Ker dediščine je tako ogromno, da je to zelo različno po posameznih predstavah in ima tudi veliko različnih pomenov. Ampak, ko so britanski antropologi, zgodovinari, geografi razpravljali v tem, kako definirati dediščino, so rekli, dediščina je tisto, kar neka generacija zavestno ohranja, da bi jo prenesla na svoje naslednike. Ti nasledniki pa dobijo dediščino, ne glede na to, ali si tega želijo ali ne. Dediščino dobijo zaradi tega, ker pripadajo določene skupnosti. In iz tega je to vprašanje, ki ga mi obravnavamo, pomembno, kdo je zdaj tisti, ki to dediščino ohranja, specifično da ohranja težko dediščino, kako jo ohranja, kako jo prenaša na naslednje generacije in kaj naj naslednje generacije s tem počnejo. Jaz mislim, da gre pri tem za izrazito vrednostno vprašanje. Vprašanje je, kaj se pač tudi institucionalno, ker na koncu moraš imeti zakon, ali pa moraš imeti procedure, da se neka dejstva, ki so se zgodila, prištejejo v dediščino in odnos do te dediščine. In tukaj je stvar tako kot v znanosti. Jaz sem bil na Urbanističnem inštitutu, kjer sem z enim drugim izvednikom sodeloval z Mišo. Znanost enim jemljajo kot religijo, ampak ni čist tako. V znanosti je veliko politike, ker znanost
vidi samo tisto, kar gleda, ne more pa videti vsega, pa ne zdaj govorilo temni strani mesece in tako naprej. In tudi, ko smo se mi trudili za vstop v Evropsko zvezo, na ilustracijo dan svet, ko ni bilo v interesu nekaterim, da mi zamenjamo duty-free shope, te presejinske prodajalne, je nek inštitut naredil super raziskavo in rekel, da je to uničujoče za Slovenijo. Ko je bilo to treba narediti, je drug inštitut naredil ceno, da ni nobenega problema in jih ni bilo več. Glejte, toliko o znanosti. Odnos do dediščine je v bistvu zelo podoben. Glejte, ne bi rad bil, kako bi rekel, mogoče narobež političen, ampak recimo dejstvo, da osamosvojitev še ni bila tema maturitetne naloge, ki jo pišejo maturantje v 35 letih. Meni, jaz ne rabim nič zase sve, kaj sem naredil, če se nisem mogel in to naprej. Ampak, da osamosvojitev ni vredna obdelave v šoli, kjer je to itak v učbeniku in na koncu in v 4. letniku zmanjka sveda časa in pri nas, jaz vidim, ko hodem malo po Sloveniji, mladina ne vedi, da smo imeli vojno, recimo, kaj še nekaj drugega. In se pravi, jaz tukaj ne vidim odnosa do tega dela zgodovine, v kateri so zadeve, da se zadnje dediščina tega časa tudi sama država. Je dejstvo, ki je tudi dediščina, če jo hočemo tako videti, če pa ne se dogajajo pa tudi druge zadeve oziroma drugi simboli. In jaz mislim, da je tukaj vprašanje kriterijev najprej treba rešiti in seveda družba, mislim, meni kot politiko jasno, da se to pač naredi, ko gre za velike simbole, se naredi z večino. Ni kar nekega nacionalnega soglasja, kaj mora biti nekje. Zdaj, ko smo proglasili 26. junija 91 državo, se spomnim, je šla dol jugoslovanska zastava z rdečo zvezdo in smo dvignili našo. Unga spomenika, ki je pa posvečen revoluciji, ne NOB-ju, posvečen je prevzemu oblasti, ne NOB-ju, se pa pač ni dalo tako odnesti kot zastavo in je še zveleta. Imamo mi eno vrednostno mešanico, kot sem rekel, trg se imenuje Trg Republike, prej bil Trg revolucije, tam imamo pa spomenik, ki je tudi Kučar dizajn rekel, predstavlja nek drug čas, tako mislim, da je rekel v enem intervjuju. Ampak midva sva bila v neki komisiji, kjer se je v tem razpravljalo bolj, bi rekel, z vidika stroke, kot bi rekel, z enega drugega vidika. Jaz mislim, da bi mi morali Trg Republike uskladiti, njegovo ureditev, njegovo vsebino uskladiti z našo ustavo. Bom rekel, kar tako bi zadostovalo, ni treba iti v druge razlage. Zdaj, ta spomenik revolucije, kot se je uradno poimenoval, je avtor sam želel drugače poimenovati. Sam ni imel uspeha. Pa zdaj njegovi nasledniki se zavzemajo za to, da bi ga preimenovali. Mislim, da je bilo to edinstveno v zgodovini. To je pač en zelo inovativen, zelo kreativen, so čas rekli moji prijatelji arhitekti, pristop k temu, da se nekaj, kar simbolizira nekaj drugega. Jaz verjamem Tršarju, da bi si želel kaj drugače. Razumem celo to, da tam samo eno krilo, ampak za spomenik je dober, jaz rekel, da ni treba, da dobiš, ko ga gledaš knjižco, da iz nje zveš, zakaj gre. Moraš nekako videti, da je to to. Ta ime, ki ga je
imel avtor, je manifestanti. Zdaj to, če se dobro pogleda ta spomenik, se to tudi vidi. Ja, meni je bistveno to, da zadej na njem piše, kaj to je, in piše, to je spomenik revolucije. In umetnik je bil izvajalec, naročnik je bil znan in naročnik je naročil spomenik revolucije. Ja, razpis... In tako se imenuje. In kot tak je tudi varovan. Ja, tudi en člen iz Ustave je napisan. Ja. Tukaj nam imam tudi en vaš pogovor, kjer govorite o tem, kako ste kot gimnazijci pobirali Sajetov belogardizem in kakšen pogovor sta o tem imela z očetom in kaj vas je oče ob tem naučil in kakšen nauk ste iz tega potegnili. Tudi zdaj ste nekaj podobnega povedali o znanosti, ki posvetuje samo nekaj, ampak zgodovinopisje je nekaj, kar nikakor ne more biti popolno. To je nekaj, kar pač zgodovina napiše na podlagi materijala, ki mu je dostopen. Vsega materijala nikoli ne bo mogel dobiti, nikoli ne bo mogel zvedeti, kaj so čutili, kako so notranje razmišljali ljudje v preteklosti. Celo vsak zgodovinar izhaja tudi iz svojega zornega kota, ker ne da se gledati na nobeno vprašanje iz koderkoli, ampak samo iz sebe, kar seveda pomeni, da prav objektivna nobena zgodovinska razprava ali knjiga ne more biti, to je treba posod upoštevati. Ampak druga stvar je pa dediščina. Dediščina je pa lahko karkoli. In meni se zdi tukaj, da se pri nas zelo pogosto to dogaja, da ne mešamo dediščino pa zgodovino. Da je to razumljeno pri nas bolj kot ne, kot eno in isto, oboje pa kot preteklost. Se rečemo, to je že zgodovina, ko rečemo, hočemo reči, to je preteklost. Ja, hvala, ko ste videli mojega očeta. Jaz sem bil šele lani v Reničiju, kjer je bil moj oče v italijanskem koncentracijskem taborišču, prej je bil na Rabu, prišel je pa peš domov iz Italije v mesec hodu. On je bil podpornik partizanov, ko je prišel domov, je videl, kaj je revolucija delala in je rekel, tle meni ne bo zdravno, in je prišel domov kancel. On je ena od, rekel, ne tako redkih dolenskih ali slovenskih zgodb. On je bil za osvoboditev, ni bil za okupatorja, ni bil pa za revolucijo. In on je meni rekel, ko sem bral Sajeta, takrat je kar zajetna knjiga, sem bral to v 3. gimnaziji, bi rekel, da sem bil še preblat za to knjigo. Je rekel, lahko 5-krat prebereš, pa ne boš razumel. Rekel, če nisi videl vojne, je ne boš razumel. Če dalje bolj mu to verjamem, ampak spet, gledajte, tudi v Italiji sem bil omenil. Šele zdaj, zadnja leta se začenja odnos do koncentracijskih tovarišč, ki je imela Italija. Tam se pojavljajo ljudje, ki luščijo ta del italijanske zgodovine. Jaz sem tudi sprodjem o tem govoril, oziroma bolj sem jaz govoril. V Rimu ne vedo veliko teh koncentracijskih taboriščih, zaenkrat mislim, da jih je znanih okrog 75 v Italiji. In gledajte, je spet isto vprašanje, kaj hočemo videti, kaj tam on. Jaz mislim, da brez resnicoljubne zgodovine tudi nam mora biti ta pravega odnosa do dediščine. Sem prej omenil 27. april, ko smo, gledajte, kako smo morali to praznovati, pravzaprav eni to še praznujejo,
kot da bi bilo, pa ni bilo, vemo, kaj se je Angeli Vode zgodilo, ki je nasprotovala kolaboraciji komunistov, seveda pod komando Kominterne z Hitlerjem. Takrat so bili sovražniki Amerikanci, Angleži in Francozi, tako oni imperialisti. In jaz pravim, da resnica je gotovo najpomembnejši kriterij tukaj. Enkoli ne moreš vsega videti, je pa že to veliko, da se dopušča, da lahko gledaš z različnih kotov. Jaz se spomnim teh nemogočih stavkov, ne bomo dopustili revizije, pa zgodovinopis je živi od revizije. Ti, če ne moreš revidirati, videti ponovno ali vemo, zakaj gre, ne gledati v šolstvi tukaj, ne moreš nikako naprej. Jaz se spomnim, ko so se zgodovinari v Celju dobili na njihovem rednem simpoziju, so rekli, ta del zgodovine bo treba napisati na novo. Se ne spomnim, kateri zgodovinari to, se zdaj ne spomnim, kdo je to rekel. In lejte, prihajajo zadeve na dan, veliko je zapletenih zgodb, tudi ta zgodba na ulici Doniceti, Trsto in tako naprej. Rekel, počas zadeve prihajajo, ampak ustrajno prihajajo. Moram pa reči, da sem prej omenil, sem zadolžen za ta spravni tekst. Jaz nisem pričakoval, da bomo našli 1000 množičnih morišč oziroma grobišč. To mi je, ko je prišlo do številke 600, sem mislil, da bo konc, ampak še jaz vem za 2, ki nista še, ne samo raziskana, niti zapisan, če se ne moram. In ko prijem kam v Slovenijo, mi ljudje pravi, vidite, tam so tudi, pa tam so, pa tako naprej. Torej, to je mene. Mislim, da razumem, kaj je revolucija, ne glede na to, kaj mi je oče rekel, ampak da je bilo pa toliko, rekel, teh pobojev, to pa preko malo težko imati na znanje. Še težje pa je imati neresnicoljuben ali neciviliziran odnos do tega. Nisva rekla, da bo govorila o nepokopanih, ampak ne delujemo evropsko. Glede tega se seveda popolnoma strinjam, mrtve je treba pohopati, ampak če se strinjate tudi vi z mano, bi še malo pred bi se tukaj ustavila nekaj drugih stvari rekla. Ena je zadeva, ste rekli, Reniči. Jaz sem bil sredi leta, mislim 90-ih let, 90 leta sem zdi prvič v Reničiju in v mestecu San Sepolcro. V tem mestecu je takrat deloval en gospod, ki je bil star 13 let, ko je to taborišče bilo razpuščeno. In on je iz svoje hiše gledal taborišče in ko je bilo konec vojne, ko so vsi odšli, je šel v taborišče in je zbral nekaj predmetov. In potem je to od leta 1943 do leta 1995 zbiral stvari v zvezi z italijanskimi taborišči, vse mogoče podatke, ker je to bila komunistična občina San Sepolcro, so mu dali tudi en velik primerni prostor, kjer je ustanovil biblioteko in muzej rezistence. Ko sva bila s partnerko v Reničiju, pod kakimi 5 leti, tega ni več bilo. Ko sem se z njim pogovarjal takrat leta 1995, koliko je bilo teh krajev za internacijo, konfinacijo in tako naprej, mi je rekel veliko večjo številko, kot ste mi povedali. Ne 75, rekel, da jih ima on evidentiranih 600, da pa računa, da jih je vsaj 600. Ampak on je bil sam, imel je neko razumevanje te občine, ampak ko je
on umrl, je bilo tega tudi konec. O Rabu bi še rad nekaj rekel, pa o revoluciji. Na Rabu je bil zaprt septembra 42. gospod Jože Ivančič. On je bil komunist od 1. maja leta 1925. Ko je prišel v taborišče, je v tisti množici ljudi, ki je bila res v slabem stanju, tako slabem stanju, da koncentracijsko taborišče Rab je bilo taborišče v Evropi z največjim procentom smrtnih žrtev v času november, december, 42. januar 43. Ne v Dachau, ne v Mauthausen, ne v Buchenwaldu, niti v Auschwitzu ni bil tak visok procent mrtvih. On je začel organizirati osvobodilno fronto in septembra 43. 2000 slovenskih internirancev in hrvaških brez ene puške, brez ene pištole razorožilo 2200 italijanskih vojakov in karabinerjev, kar v svetovni zgodovini ne boste našli. Še več, niti enega italijanskega vojaka ali karabinerja niso likvidirali. Pa med temi 2000 jih je po moji oceni takole na hitro bilo vsaj 1900 takih, ki jim je bila takrat najvišja sanja življenjska likvidirati enega Italijana. Zakaj tega niso naredili? Ker je ta Jože Ivančič postavil tak sistem, da je to vnaprej predvidel in onemogočil. 3 tedne potem, ko je on prišel v Rabsko taborišče, so njegovo ženo na Berlenskem ustrelili kot prvo talko, ker je bila skupaj z njim sodelavka in ustanoviteljica osvobodilne fronte tam in si je morala kot talka izkopati lastni grob. Za njima so sami ostali nepreskrbljeni 3 mladoletni otroci, ki niso imeli tam nobenih sorodnikov, ker njega so kot učitelja komunista malo šibali sem na tja po takih dosti, kako bi človek rekel, koncev, ki so bili Bogu za hrbtom. Zdaj, ta zgodba od Jožeta Ivančiča, komunista, pa pripoveduje eno drugo podobo o tem komunizmu, ki je bil takrat. Ni bil komunizm samo ta brutalna revolucija, pa še nekaj bi se dodal. Ko so iz teh 2000 internirancev osnovali Rabsko brigado, ki je imela 1600 članov, je ta Rabska brigada zaprisekla pred katoliškim duhovnikom. To se pravi, da je bilo dejstvo, da med člani te brigade, da je bila velika večina katolikov, da je bila velika večina katoličnih. Kako? Tudi partizanih, ja, tudi partizanih je bilo vsaj 90% katolikov, ja. Samo to ni, v bistvu ni nič pomenilo, zdaj, če ne bi šli zdaj do dolomitske izjave. Glede, pa k temu, rekel, povsod so bili ljudje z visokimi etičnimi standardi, ki pa niso bili izraz preko sistema, če beremo, kaj je Kardelj pisal, ko nekje enkrat piše, da imamo prehod, ko to beremo, da je tega zdaj pa že dosta, da celo že malo preveč represali. Jaz sem seveda vsakega etičnega in osvobodilnega dejanja vesel, sem tudi rekel na Teharjah, takrat kot predsednik vlade, da spoštujem vsak odpor proti okupatorju,
seveda ne morem pa reči isto za revolucijo, ki je nimam za osvobodilno dejanje. Tudi vil ljubljanskih niso razdelili delavcem, ampak malo višjim šaržem. Tako da ta socialni vidik, da mi da seveda ne bova mogla rešiti te zadrege, zdaj le v pogovoru o dediščini, ampak spet veliko. Je vprašanje, kaj od tega, kar se je zgodilo, neka nacija prepozna kot tisto, kar je vredno spomina, kar je vredno spoštovanja, kar je vredno tudi preko šolske obdelave. Glejte, jaz bi si kot demokrat želel, recimo, da bi v naši šoli izvedel tudi kaj o Angeli Vodek, ki se je postavila proti, pa je gnila bolj nekaj let v Rajdenburgu in je na koncu naredila v bistvu samomor, tako da je nehala jesti. Ona je plačala grozno ceno, ker je bila proti paktu Ribbentrop-Molotov. Med drugim napredom. Za njo to ni bilo pravo in je tako tudi povedala. Pa za njo nismo vedeli, jo je našla ali odkrila Alenka Puhar. A to Zajožeta Ivančiča tudi ne vemo, pa je avtor največjega krevalskega dejanja v slovenski zgodovini, pa tudi širši zgodovini, pa se ga ne spominja, ne na eni, ne na drugi strani. Kako pa to pojasnite? Ja, lejte, že vam bom odgovoril z zgodovinarjem. Sem vprašal gospoda Klavora, ki je bil parlamentarc in je začel pisati knjigo o prvi svetovni vojni. Se rekel, kako pa to, da imamo tako neuravnotežen odnos do prve svetovne vojne? Ja, je rekel, velja pač druga svetovna vojna. Nič ne sme zasenčiti. Glejte, mi živimo, še vedno živimo z nekim mitom, oziroma vemo, kako je to bilo, ali pa dovolj že vemo, da vemo, kaj je mitično, pa kaj ni. Jaz se spomnim, ne vem, če se kdo spomni od vas, ko je šel nekdanji predsednik predsedstva, takrat ko je bilo bi šefa Zveze borcev, ki so se še tako imenovali, je šel z proslave v Dražgošah, je šel z nekaj nadelčki v Lajšek, na Lajšek, kjer so ubili Vlada Piščanca in vrsto drugih ljudi. Mislim, da bilo to leta 11. In pol so ga vprašali, kako to. In tudi televizija pokazala, da je šel, zakaj je šel še na Lajšek, ker do takrat je veljalo to kot izdajalski kraj. In je rekel, partija se je zmotila. Ampak 70 let smo imeli pa Piščanca in tiste tam dol za izdajalce. 70 let je trajalo, da so se zgodili nadelčki. Ampak to je sam spet en drobček, recimo. Jaz mislim tudi kot zgodovinar, da bi bilo treba se zelo potruditi. Jaz sem tudi prepričal italijanskega zunanjega ministra Kolomba v Gorici, da smo se lotili 100 let skupne zgodovine in so se 50krat, mislim, dobili zgodovinari. Na začetku so govorili en in drugega, italijani sploh niso brali naše literature. Pa so začeli prevajati in brati, pa so se vsekali, na koncu so pa popisali, kaj je bil fašizem, nacizem, komunizem, z besedami, ki so za moje pojme dosti resnicoljubne. Sam Italijani tega doslej poročila na naši strani to vodila zgodovinarka Bohinčeva, rekel, še niso objavili. Verjetno zato, ker je močno proti uradni verziji. Tam so povedali, da tisti, ki so bili v Fojbah, niso padli tam zato, ker so bili Italijani. Je spet zgodov, ki je zahtevala posebno večer. Lejte, jaz sem zato, da se
Glejte, take izstopajoče etične ljudi, kot je bil ta, da je zakaj ne bi knjigo portretov takih ljudi? Jaz vam povem še drug, ne mi rekel hec, ampak zanimivo zgodbo. En Ljubljančan, že pokojni, je bil v naših krajih obveščevalc pri tabeli, bomo rekli po domače. Imel je pa prijatelja, ki je bil pa obveščevalc pri partizani. Ker sta bila prijatelja, sta se sem in tja dobila in sta si povedala, ki je mislil kdo hoditi, kaj je v planu. In sta pazila, da so hodili drug in drugega, da se niso srečali in usekali, se rekel, bravo. Mislite, ta dva sta rekla, škoda, da se tožemo. Pa če en pristop, se mi zdi v osnovi etičen. Drugač smo imeli pa, se poznate to, ne želim biti informativni. Na kmetih so dali kje enega henim, enega pa drugim, ali pa dva henim, dva pa drugim. So rekli, zmeri, eni zmagajo. Tudi sem bral ena poročila obveščevalna za postajo N7, to je Miklušičeva 7, iz leta 42 iz okolice Velikih Lašč. Je bila ena vas, ki je bila razdeljena, malo rdečih, malo belih. Samo en je bil, ki striktno ni hotel imeti nič ne z enim in ne drugimi. In ko so prišli partizani v vas, so se beli in njihove družine umaknili, se nobenemu nič ni zgodilo. So prišli pa beli v vas, so se partizani in njihove družine umaknili, se nikomu ni nič zgodilo. Pride pa italijanska ofenziva, ta beli z italijanskimi vojaki, trdeči grejo v Gošo, ostane samo ta človek, ki je star nekaj čez 40 let tam. In Italijani, da so upravičili to svojo ofenzivo, so ga ustrelili. Se pravi, da se je bilo treba opredeliti v bistvu za eno stran, ker je ta stran saj v določeni meri zagotavljala neko oporo za preživetje. Če si bil brez opore, je bilo to lahko zelo tvegano. Pri teh novih situacij je tvoj, ki sem zadnji bral knjigo doktorja Janeza Grila z Dolenskega, tam blizu Kočevskega območja, blizu Črnošnice. Njegov star oče je padel, rekel, to so take tragične smrti, so prišli Italijani, oni so imeli ranjence v kleti, in on, da bi jih zamotil, da Jan ne bi šli v klet, jih je hiter postregel pijačo in klobase, jih je zamotil, bi rekli po domače na Dolenskem, in dejansko niso šli tja. Eden ga je pa prijavil, da je sodeloval z okupatorjem in so ga usnili, je pa rešil tiste partizane. Takih zgodb imate kolikšne. Jaz imel pripravljeno vprašanja, ki jih očitno ne bova mogla obdelati. Bom skušal malo hitreje. Ampak dve temi bi pa vseeno želel, da se dotakneva še. Eno je sprava, ki ste jo želi večkrat apostrofirali, drugo so pa te najtežja od težke dediščine, kam in kako z vsemi temi grobišči in z vsemi temi žrtvami. Pa bi vas prosil najprej glede sprave, če lahko rečeva. Sprava je beseda, ki je v slovenski politični govorici zelo prisotna tekom 19. stoletja. Ima pa ogromno pomen. Ampak konec 19. stoletja, ko so nastale politične stranke, najprej v imenu liberalne stranke Ivan Tavčar reče, sprava sploh ni možna, ker načela niso rukavice, da bi jih smel pa nazaj dajal. V imenu klerikalne stranke je pa Janez Krek povedal isto, da oni so katoliki, mi sami in samo mi,
z tistimi, ki niso na katoliških pozicijah, se nimamo kaj spravljati, se pravi, sprava ni možna. Zdaj, danes seveda nimamo več te dihotomije liberalci, klerikalci, ne? Ampak vprašanje je seveda pa, kaj naj bi ta sprava pomenila danes, ali je bil to kompromis, da je bi to bila sloga, da je bil to nek dogovor, nek sporazum, pobotanje ali cel spekter teh pomenov, v katerih se je uporabljala ta beseda. Kako vi vidite, kaj bi bilo treba narediti in kako, da bi bila sprava taka, da bi lahko različni deležniki tega spravnega dogovora ohranili svoja načela, ker v demokraciji pač imajo vsak svoje gledanje, vsak svoja načela in po mojem je to samo dobro, da ima vsaka družba čim več različnih pogledov in da ima vsak pravico različne poglede izražati. Se pravi, da ohranijo vsak svoja načela, hkrati, da se to spravijo. Na ravni načel ne vidim problema. Ne? Do načel imamo pravice in pravico lahko tudi kaj različno vrednotimo. Ne? Problem je, kadar se ignorira dejstva. Ne? Ali pa kadar pride do nekih zameglitev. Recimo, takrat, ko sta se na robu s Evropo segla predsednik države Kučan in načbov Ljubljanski dr. Rojdi Šuštar. To je bilo nekako razglašeno kot spravno dejanje, ki je bila v bistvu tam maša za pobite. In, glejte, Kučan ni predstavljal partizanov, Šuštar pa ni predstavljal domobrancev. Tam tista roka je bila, ta stisk roka je bil prisrčen, ampak ni pomenil sprave, ona dva se nista imela kaj spravo. Jaz poznam veliko ljudi, ki so se spravili, tam na Rakovniku, ki so v družino v ogenj smetali, tam eden je živo stavil dopolnik v Kanadi, je šel človeku, ki je pri tem zažigu sodeloval in mu je odpustil. Bi lahko vam naštel še veliko takih primerov. Tukaj takih primerov na ravni teh, ki so si stali nasproti ali se čez dišali gledati, je bilo veliko. Naš problem je, da se mi kot nacija z resnico po tem času nismo spravili. Glejte, hude jame ni bilo, dokler ni pač postala javno dejstvo. Jaz se spomnim, v gimnaziji sem jaz prvič slišal za rok, pa ga tudi ni bilo v zavesti. Poglejte, kdaj je šele Kocbek o tem spregovoril, pa ni slišal šele leta 75, kaj se je tam zgodilo. So bili tabuji, so bili miti in bila je pač črno-belost o osvoboditeljih in izdajalcih. Problem pa nas je ta, da pri nas tako rekoč ni dialoga, druge strani ne zanima, kaj je na drugi strani, če temu tako rečemo. Zdaj pravi, mi se potem ne bomo pogovarjali, mi smo na strani resnice, resnica je svoboda, veste, kdo je to naredil, oni so pa oni. Jaz bi raj videl, da bi bili mi sposobni nekaj tazga, nečesa takega, kar se je zgodilo med Nemci in Francozi, tam so pa milijoni ljudi padali v različnih vojnah, tudi v Tazarki. Jaz vem, da tudi med Šumanom in Adenauerjem, čeprav so bila oba kristjana, ni bilo tako enostavno. Šuman se je bal, ali bo Adenauer sprejel tisto izjavo, ali ne bo. In to, kar je bilo v Zahodni Evropi mogoče, pri nas očitno ni mogoče, naprej proti jugu je še manj mogoče. In se pravi, to se kaže tudi v tem nepietetnem odnosu do ljudi, ki v vrečkah šibajo po Sloveniji. To je, rekel,
bom rekel zelo človeško, meni je hudo, da se tukaj ne premaknemo naprej, ker zadeva, ko kdo to temo odpre, preide v zmerjanje, v obtoževanje, v razne citate in hude zgodbe. In ko pridemo v hude zgodbe, pridemo v čustva, vprašanje krivde in tako naprej. Vidite, sem imel čudovitega sodelavca, doktorja Marka Kosina, ki je bil pri Ozenskih sporazumih zraven, mojster za te zadeve, bil naš veleposlanik v Rimu, in njemu je očeta ubila črna roka. Je bil žrtev na zunaj strani, ampak midva sva super sodelovala in on je potem tudi odstopil, ko se je tale pri ogleju zgodila preko zadeva, kot se je za to pravi posebno večer. No, tako da, glejte, sprava je zame najprej odnos do resnice spet. In ko bomo resnico vzeli na znanje, to sva tudi s Kolomom takrat govorila, naj zgodovinarji ugotovijo, kaj se je zgodilo, potem pa naj politika dela spravna dejanja. To toliko glede sprave. Druga stvar je glede sprave. En drug primer navaja Adam Mihnik v svoji knjigi, ta esej je tudi preveden v slovenščini, navaja primer takratnega krakovskega nadškofa Wojtyły, kasnejšega papeža Janeza Pavla II., ki je skupaj z nekaterimi drugimi visokimi poljskimi duhovniki podpisal izjavo, v kateri je prosil Nemce, da oprostijo Poljakom za vse, kar so Poljaki in storili hudega. Takrat so sledile na Poljskem velike demonstracije, kako mi, to je bilo v 50 letih, mi naj se upravičimo Nemcem. Prejšnji teden sem bil v Poznanju, smo se pogovarjali malo z kolegi sedanjega časa, akademiki polskimi, ko sem jim citiral ta primer, so bili zelo znemirjeni. Kaj se imamo mi Nemcem za upravičevati? Ampak, kolikor razmišljam o tem, se mi zdi, da je to edino pravi pristop, da se vsak upraviči za tisto, kar je storil hudega drugemu. Ali na Slovenskem imamo ta situacijo, da je katerakoli stran pripravljena reči drugi, se upravičujem za vse, kar se stavlja storil. Glejte, to že takih izjav bi se našlo kar nekaj, tudi strani cerkve, ampak vsak pa mislim, da omenja tukaj, nihče ni za enostranskost. Čeprav včasih, se pravi, eden mora narediti ta korak, ampak gotovo bi bilo najbolj prav to, kot pravite vi, da bi se obe strani, če tako rečem, pokesali, ampak te druge strani je, če gremo na to, kaj je ostalo, od koga, je, glejte, tu bi tudi tisoč jih je šlo. Pol smo poslušali pol stoletja diskvalifikacije tega enomena in tako naprej. Pol se je govorilo o napakah, šele zadnja leta se govori o zločinih, tukaj tudi na Hribar precej ustrajajo na tem, da se govori tudi o zločinih. In zdaj, kako bi rekel, je težko dobiti nosilca, ki bi to nase vzel, pa bi rekel. Jaz mislim, da je to vsak zase mora to reči. Takrat so Poljaki in še danes nadškofu Wojtyły to zamerili. Ampak jaz
predstavo, da Poljaki rečejo, mi se upravičujemo za to, kar smo mi naredili, Nemci pa potem, da se oni upravičijo za to, kar so oni naredili. Ja, se branite nekaj takega naredil, ne? Ja, on je v Auschwitzu pokleknil, ja. Ampak zdaj Auschwitz je pa seveda borišče Židov, bolj Poljakov, ne? Poljaki so pa med drugo svetovno vojno krvno stradali z nemške in tudi seveda sovjetske strani. Zdaj, da poskušava prijeti, ker smo zdaj že pa res malo pozna, še do ene točke, ki ste jo že nekajkrat se dotaknili, to je vprašanje teh nepokopanih žrtev dogajanja po koncu druge svetovne vojne. Rekli so, da jih sedijo po nekih plastičnih vrečkah v Sloveniji. To identificirati, ne? Celo. No, seveda, to je treba najprej identificirati, ugotoviti čim večje število primerov, če glavni smrtni ostanek. 3200, koliko so to ugotovili. Veste, kaj je, da vam je res zadreno, ne? Kako lahko nekdo, ki se mu reče ljubljanski župan, reče, teh pa tukaj ne bomo pokazali. Kje je pravica svojcev, recimo? Veste, kdo vse je pokopan na ljubljanskih žalah? Kakšne kategorije, ki niso ravno, rekel, ne dišijo po partizanih. In jaz imam kot, rekel, jaz sem z kulture prišel v politiko in malce iz okolja, če tako rečem. Jaz to težko razumem, rekel, da si eni to kompetenca pa reče, tle pa ne. In, lejte, to, mrtvi so lahko zelo živi. In to nepitetno odnos, to živost krepi, bi temu rekel. In meni se zdi škoda, da zgubljamo energije za nekaj, kar bi se moralo zgoditi brez težav. Jaz se spomnim, ki je bil tukaj pokojni prvi španski demokratični predsednik vlade Adolfo Suárez, ki je prevzel grozno dediščino takrat in tudi ne vedel, kako se to zgodilo. In je rekel, bodite pozorni, so se pogovarjala malo pred volitvami tam na Miklošičevi, rekel, bodite pozorni na preteklost, na spravo. Kako ste pa vi to naredili? Tam je bila pa diktatura druge vrste, Franko. In je rekel, mi smo hodili od grobišča do grobišča, ni bilo nobenih političnih govorov, je rekel, mi smo sklonili glav, poslušali ure, samo branje imen. Tam so imeli manjše težave z imeni. Je rekel, poslušali smo imena, nobenih govorov, recimo. Se mi je zdaj zanimivo, in sem bil hvaležen za ta, rekel, za to razlagal, za ta nasvet. Mi smo tle malo, rekel, malo nenavadni. Mislim, da je vsem okrog nas to uspelo, rekel, drugače narediti. In mislim, da nam to ni častno. To je najprej res vprašanje, ki ga je častno treba rešiti. Ampak, ko sem govoril o tem, da je to potrebno storiti z ljudmi, ki upravljajo tudi take funkcije, da se jih to službeno tako ali drugače dotika, mi je nekdo rekel, da po sedanji zakonodaji je pozitivni, da bi morali biti pravzaprav pokopani na teharjah. Tehar je samo eno od takih krajev. Glede, jaz vam zase razlagal, ki raj ne povem.
ker je že dovolj polarizacije. Glejte, tle tisti, ki je oblast, lahko reče, tile pa prav tle ne bojo. Kjerkoli drugje, tleh pa ne bo. Zelo po domače govori. Naj grejo na teharje, ali pa naj grejo, ne vem, kako so še rekli, z nekom na Gorensko in tako naprej. Mislim to, da te ljudi takole, rekel, glejte, to ni iz tega vira, to je iz drugega vira, veliko bolj dobronamernega, ampak meni se pa v tem, ko se govori o kraju za potop, zastavlja pa to vprašanje, pokojne se pokopava na družinskih potovih. Tudi recimo predsednik vlade je pokopan na družinskem grobu, tam pri Zagorju, niso pokopani skupno in tako naprej. Zmerom gre pri pravici za groba tudi pravico svojcev tega, da imajo prostor, kamor lahko za 1. november nesejo sveče pred cvetjem. Zdaj ne bi rad bil, kako rekel, ne vem kakšen dvoj. Tudi svojci herojev niso zahtevali, da počivajo v družinskih grobnicah, so v grobnici herojev. Ja, je bilo to zdaj v skladu s pravico do groba. Tudi to je enak problem. Da bilo treba upoštevati voljo svojcev in ne narediti iz tega političnega problema. Zdaj, čim dlje to traja, tem bolj je to tudi političen problem. V osnovi je civilizacijsko. Gre seveda za pietetno in civilizacijsko vprašanje. Ko se o tem razmišlja, največ treba vse vidike pietetnosti pa civilizacijskosti vključiti, pa se biti pozorni, da se čim manj politizira zadeva. Pri nas je seveda zdaj to tako spolitizirano, da se bomo težko od tega odtrgali, se vam zdi. Ta zgodba Kočevska je že desetletja težka. Jaz vem, da so ljudje hodili, torej sred za zgodbo, ker je tudi iz vasi mojega očeta eden ušel, iz Brezna je ven ušel. In je trema zdaj povedal, moj oče bil eden, ki je rekel, jaz sem ušel, vam povem, kako je to bilo, samo enkrat bom povedal, nikoli več ne bom o tem govoril, vi pa tim bote. In nikoli govoril več. Niso samo oni Zajc pa, ko se pišejo še drugi, ta je tudi ušel. In pol so ljudje, ker se je le zvedil za to, so hodili tja, več manj na skrivaj, pa jih je policija preganjala, torej tega dejstva ni smelo biti. Potem se o tem bolj na šepetaje govorilo, počasi je prišlo, zdaj smo, ali so prišli šele do ta glavnega morišča. Mi smo se dobivali tam na tem podkrenom, kot se temu reče, zdaj pa Macesnova gorica, kot se temu reče. Tako da, mene res, kako rekel, to je izkaz nas, kako je z nami. Jaz imam eno zadoščenje, da v času osamosvajanja trdim, ne samo zaradi 6. decembra, ko so vsi predsedniki parlamentarnih strank, pozicijskih in opozicijskih, podpisali zakon, kako gremo na plebiscit, oziroma sporazum in sprejeli zakon brez glasu proti, kako gremo na plebiscit, da smo doživeli neke čase slovenske enotnosti, nekega slovenskega skupaj, ki nikakor ni dišal po revanšizmu. Bili so ti momenti, za katere lahko rečemo, da so vsi naši, da so bili vsi naši. In mene ne zanima, ne kot demokrata, ne kot kulturnika, ne kot državljana, mene zanima produkcija naših, ki temelji na konceptu sovražnika. Koncept sovražnika pomeni, naredili bomo novo družbo, ampak tako, da odstranimo, ki mislimo drugače. Jaz sem mislil, da smo ta čas presegli, da smo se od njega poslovili,
ampak so pojavi, so dejstva, ki govorijo pa tudi proti. Jaz predlagam, da tukaj zaključiva. Jaz se vam toplo zahvalim za vaše odgovore.